Pa koliko iščete odlično vozilo znamke Audi, imamo za vas mestnega SUV-ja Audi Q2, ki vključuje že veliko bogate opreme. Komfort paket vključuje komfortni ključ, LED žaromete, parkirne senzore spredaj zadaj, komfortni ključ, avtomatska klimatska naprava, ogrevani sedeži, zadaj električni prtljažnik, parkirni senzori zadaj, aluminijasta platišča in pa kar veliko bogate notranje opreme. Prav gre za majhnega mestnega SUV-ja, ima Q2 zelo veliko prtljažnega prostora. Prtljažni prostor lahko poglobite, prav tako lahko podrete zadnjo sedežno klop in pa vsebuje električni prtljažnik. Pa poglejmo še v notranjost. Audi Q2 ima veliko opreme, ki jo lahko izbirate po želji, kot so virtualni prikazovalniki, radarski tempomat, različne asistence, kot so vozni pas, mrtvi kot, avtomatska dvopodročna klimatska naprava, kamera za vzvratno vožnjo, športni sedeži, različna oblazinjenja, tako da je res odličen avto. Model Audi Q2 je do 30.8.2024 ponovno na voljo iz Audi akcije 2024 po ugodnejši ceni v poslovalnicah Porsche Interauto. Športni terenec Audi Q2 je osvojil svet s svojo športnostjo, prestižnim izgledom v povezavi z zmogljivimi motorji. Popolnoma novi Audi Q2 z vključenim dodatnim komfort paketom in odličnim turbobencinskim motorjem s 110 konjskimi močmi ob sklenitvi finančnega leasinga in zavarovanja. Hkrati pod pogoji akcije Audi Bon. Preverite pogoje akcije.